Policisti se zelo dobro zavedamo, kako pomembna je skrb za naše najmlajše, to pomeni tiste, ki prvič stopajo na šolske poti, prav tako pa na ostale otroke, ki se zdaj po dolgih šolskih počitnicah po poletju vračajo nazaj v šolske klopi. Policisti izvajamo aktivnosti veliko prej, nekatere že čez celo šolsko leto. Predvsem zdaj v teh dneh pred začetkom pouka smo preverili šolske poti skupaj z vodstvi šol, preverili njihove načrte teh šolskih poti. Prav tako pa preverjamo prometno signalizacijo v okolici šol na vse nepravilnosti, vkolikor ugotovimo upravljalce cest. Na to opozorimo z namenom, da se odpravijo do začetka pouka. Preko celotnega šolskega leta nadziramo tehnično brezhibnost avtobusov, kakor tudi drugih vozil, s katerimi se prevažajo otroci. Povezujemo se z lokalno skupnostjo, veliko preventivne aktivnosti izvedemo skupaj z predstavniki lokalnih skupnosti. V šolah bomo zdaj v začetku pouka predavali o prometni varnosti, predvsem tem najmlajšim prvošolcem, kakor tudi njihovim staršem in še veliko drugih aktivnosti, ki jih izvajamo preko celotnega šolskega leta. V tem tednu pred začetkom šole in v začetku septembra, to meni, ko se začne pouk, pa postrejno nadziramo hitrost v okolici šol in vrtcev, prav tako pa bomo nadzirali uporaba rumenih rutic, odsevnih teles, vse z namenom, da se otroci čim bolj vidni v cestnem prometu, da jih bojo drugi udeleženci lahko čim prej oziroma pravočasno opazili. Prav tako pa bomo nadzirali uporabo eskirojev, predvsem otroci, ki so odeleženi tudi z eskiroji, z mopedi, z kolesi in tako peš v cestnem prometu z namenom, da bo ta udeležba čim bolj varna.